Pozdrav, prišel. Dobar dan. Dobro večer, da ne kode. Evo, pa bomo naredili tam. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan. Po letni vročini na strme vrhe, da tam si spočije v samoti srci. Kjer potok izvira v skalovju hladan, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, spominu mi je tvoj čar, zato pa te ljubim in bom te vsegdan. In zadnja, ko ura odbija mi bo, pod tvojim obzorjem naj spava telo. Kjer ptiči radostno naznanjajo dan, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Spoštovani, pojte hribi in doline. V naši občini imamo oboje. Imamo hribe, imamo doline. In danes smo se zbrali tukaj v Češencah, da lahko praznujemo že tretji dan, 30. obletnico naše domovine Slovenije. Jaz sem vam hvaležen za vse tiste, ki ste bili stari nad 18 let, da ste se prav odločili. Ker takrat, v tistem trenutku, vam jaz nisem mogel veliko pomagati, razen z jokom in menjavo plenic. Oziroma starši so to počeli. Zato sem hvaležen, da sem Slovenec in da lahko skupaj praznujemo današnji praznik, današnjo praznovanje, ker smo zbrani skupaj. Nekateri so prehodili našo občino. Nekateri so s petjem, poezijo in svojimi talenti obogatili naša praznovanja. Danes smo tudi v cerkvi prosili za Marijino varstvo in Božji blagoslov. Vse ti elementi so pomembni za našo domovino. Zato smo se zbrali. Dokler bomo skupaj, bomo ostali. Pozdravljam tudi vse cenjene goste, gospod županjo, mojega pomočnika, gospoda Ivana, in vse ostale cenjene goste, ki ste danes prišli na ta kraj. Pa naj nas naša kultura in beseda, kasneje pa tudi kres, povezuje med seboj, da bomo res ostali in postali mogočen narod. Pozdravljam vas na ta praznični večer z najlepšimi besedami o slovenski domovini, najlepšimi in najbolj resničnimi, ki jih je napisal Ivan Cankar.
O, domovina. Ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in rekel, tot bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda. Šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozrl na nje. Puste leže tam, strme proti nebu, slepimi očmi in prosijo milosti. Nazadnje mu je ostalo polno perišče lepot. Razsujo je na vse 4 strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, pa od Triglava do Gorjancev, in rekel, veseli ljudje bodo živeli tot, pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Vsekakor je rekel, se je zgodilo. Božja setev je pognala kal in je rodila. Zrasla so nebesa pod Triglavom. Oko, ki jih ugleda, ustrmi pred tem čudom Božjim, srce ostrepeče od same sladkosti, da je Bog ustvaril paradiž veselemu rodu, blagoslovljenemu pred vsemi drugimi. Vsekakor je rekel, se je zgodilo. Bogatejši so pač drugi jeziki, pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravni za vsakdanjo rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in uriskanja. Iz zemlje same zveni, kakor velikonočno potrkavanje in zvezde pojo, kadar se na svoji svetli poti ustavijo, ter se ozrou na čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca, pozdravljeni vsi v teh nebesih pod Triglavom. Pa fantje driv vas pojdemo nocoj. Nocoj je tak lep večer. Na vas, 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 pa na vas, svoj ljubci v vas, svoj ljubci v vas. Na vas, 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 pa na vas, svoj ljubci v vas, svoj ljubci v vas. Dekleta bodo odpirala polkanca in okanca nocoj. Nocoj je tak lepa noč. Na vas, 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 pa na vas, svoj ljubci v vas, svoj ljubci v vas. Na vas, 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 pa na vas, svoj ljubci v vas, svoj ljubci v vas.
Nocoj tukaj praznujemo in naslednjih dneh praznujemo 30-letnico nasmeha slovenske zgodovine. Tako je imenoval tisti srečni, čudežni trenutek izpred 30 let Lojze Peterle. Pred 33 leti pa je vojak Ivan Borštner, tisti, ki je zanetil slovensko pomlad, kakor pravi zgodovinar Karosvita Pesek, na Roški cesti v Ljubljani pozdravil množico ljudi s svojim nagovorom, s katerim začel pa je s Cankarjem. S Cankarjevimi besedami, si predstavljate, pred jugoslovanskim sodiščem, ki so mu dosodili 4 leta zapora, je rekel, jaz sem bil tam, mnogih ljudi je bilo tam, in je bil listek in je začel, je rekel, jaz, bratje, pa vem za domovino. Cankar. Cankar, zdaj bom pa cel ta Cankarjev tekst povedal, ki je pa pravzaprav najbolj natančna vsebina slovenske pomladi. Iz slovenske pomladi, pa v slovenski pomladi in iz slovenske pomladi se pa je rodila samostojna država, ki jo mi praznujemo 30-letnico. Te besede je Cankar napisal 80 let pred slovensko pomladjo. In je to vsa vsebina slovenske pomladi. Jaz, bratje, pa vem za domovino. In mi vsi jo slutimo, kar so nam siloma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačano s tisočerimi obrestmi. Naša domovina je boj za prihodnost, ta domovina je vredna najžlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Iz muke, trpljenja in suženjstva neštetih milijonov bo vzrasla naša domovina, ta prelepa zemlja z vsem svojim neizmernim bogatstvom. Tako bodo le še grenak in grd spomin te gosposke domovine, na suženjstvo zidane, s krvjo in solzami gnojene. Sramota človeštvu, za smeh pravici. Cankar 80 let pred slovensko pomladjo. Oh
srčni prijatelj in pesnik Janez Menard je napisal v času slovenske pomladi pesem Slovenska pomlad. Ta moj dragi Janez je že pokojen. On je z nami in z mano hrepenel in sanjal in smo dosanjali to državo. To pesem so recitirali prvim slovenskim vojakom, ko so zaprisegli na Igu. Leta 91, maja, mislim, da je bilo maja, a po začetku junija. In v Pekrah. Drevo slovenstva raste 1000 let. In zdaj prišla je velika pomlad, ko odsvetel je hrepenenja cvet in že zori svobode zlati sad. Sad, ki zori. Ni dar bogatih tal in srečnih dni in blagega dežja, iz upanja pognal je sredi skal in rastel, iz skrbi in izgorja in zdaj zori. In milostljivi čas je med sinovi našega rodu vseh dob in let in dni določil nas za zadnjo stražo svetega sadu, da ga z drevesa 1000-letnih nad še zadnjih hip nam ne ukrade tat. Dodal bom še eno svojo pesem, ki ima tudi naslov Slovenska pomlad. Menard je napisal Slovenska pomlad z malo, jaz pa pišem to pomlad z veliko začetnico. Kakor si ta pomlad tudi zasluži. Slovenska pomlad je pomlad vseh pomladi in je zasluženi dar zgodovine. Slovenska pomlad je neponovljiva, a obnovljiva slednjo pomlad. Ko kmet gre po vsaki premagani zimi na polja in njive orat in sejat. Srčno in zvesto, kot prvo pomlad.
Kdo je sanjal slovenske sanje, ko niso bile dovoljene sanje? Kdo jih je sanjal ponosno in smelo? Kdo se jih je sramoval? Kdo jih je skrival, zatajeval? Kdo se jih bal priznati? Kdo vanje dvomil? Kdo veroval? Kdo jih preziral, zasramoval? Kdo streljal vanje? In za vse, prvo in zadnje vprašanje. Kdo je zmagal, ko so zmagale sanje? Ko so zmagale sanje, smo zmagali vsi. Tudi v slepoti in zmoti poraženi. A vsakdo se odpoveduje prihodnosti, kdor zaničuje zmagoslavje sanj. Skoraj leto je, ti še vedno čaraš me. Kdo te je poslal? Kdo te meni dal? Zdaj objemi me, ker vem, kaj v tebi je. Dal bom besedo, dal raj ne bedo, dal bom življenje, smeh netrpljenje, vedno boš moja sreča ovoj, najlepša pesem, vedno bom tvoj. Veš, ljubezen to nama dalo je nebo in čisto majhno dlan prebudil bo jutri dan. Bova kot oblak za njegov korak. Dal bom besedo, dal raj ne vedo, dal bom življenje, smeh netrpljenje, vedno boš moja sreča ovoj, najlepša pesem. Dal bom besedo, dal raj ne vedo, dal bom življenje, smeh netrpljenje, vedno boš moja sreča ovoj, najlepša pesem, vedno bom tvoj.
približujemo koncu, bom prebral še pesem, ki se imenuje Molitev za spravo. O Bog, ki veruješ v ljudi, začasne popotnike in sopotnike blatnih zemeljskih dni in poti, ki vežeš rojake iz roda v rod, iz davne preteklosti v davno prihodnost. O Bog, ki vladaš živim in mrtvim, daj, da živi pokopljajo mrtve. Daj mrtvim pokoj in živim mir. Daj zrušiti vse boleče spomine na bratsko prelitev kri in zločine. Odpri ljudem Bog oči za resnico, srce za pravico, dobroto in čast, kaj ti prišel je čas za čast, ter čas za nov začetek in upanje. O Bog, ki ljubiš še tiste, ki te ne ljubijo, usmili se jih, ki so gluhi za čast in za človeško ljubezen do bližnjega. Vzemi jih k sebi, milostno in nemudoma, in reši nas kuge sovražnosti. Amen. Ta luč ni od včeraj in ni samo moja. Ta luč te gori od danes do jutri, gori in sveti iz davne preteklosti v davno prihodnost. Ta luč je spomin, ta luč je upanje. Nekdo jo je davno nekoč prižgal in je svetila kakor trstenka, kot oljenka, sveča, kot petrolejka, kakor karbidovka, kot plamen, kot kres, kot ogenj v strehi, kot velik požar in kakor žerjavica, ki je velikokrat skoraj ugasnila. A ni ugasnila, ker jo varujemo kot luč svojih oči, ker jo predajamo neugaslo, preden ugasnejo naša življenja. Brez te luči ne bi znali živeti. Brez te luči bi bila tema. Spoštovani domoljubi, spoštovani vsi prisotni. Nocoj smo se zbrali tukaj na Češnicah pri naši podružnični cerkvi, ki se zvedavo spogleduje v dolino. Po slovesni sveti maši smo ponosno zanetili kres, ki simbolizira živi vrelec domoljubja, ki izhaja iz naših korenin, iz naše tradicije. Iskreno se zahvaljujemo vsem, ki ste prišli danes tukaj in se poklonili naši domovini ob njeni 30. obletnici rojstva. In pa seveda s tem obogatili naš program. Iskreno bi se posebej zahvalila našemu župniku Bernardu Rožmanu, obema pevskima zboroma, potem še našemu seveda umetniku in pesniku Tonetu Kuntnerju za globok duhovni pečat, pa da ne pozabimo naših pevcev Klape, Sidro, ki ste se globoko zasidrali v naše slovenske duše. Tako da jaz vam želim še enkrat ponosno praznovanje in pa hvala lepa še enkrat za vse, naj zagori v naših srcih. Hvala. Tako kot
ko opazujemo tale kres pod našo župnijsko cerkvijo Karmelske Matere Božje. Vas vabim, da se še malo podružimo. Pripravili smo, oziroma pridne gospodinje so pripravile nekaj dobrot, tudi domače pivo. In so tako da res povabljeni, da se malo podružimo. Če koga zebe, predstavite se malo bolj tja, pa ne prebliz. Gasilci bodo merkali na vas, tako da res uživajmo ta večer in skupaj praznujemo 30 let naše domovine. Hvala, ker ste prišli. Vas bom odlikoval z državnim odlikovanjem, pesniškim odlikovanjem. To je, da dobite do mega predsednika. Takega odlikovanja, kot že od mene. Vidite, to je župnika, sem že odlikoval prej. Triglav, Lipolist po srce. Evo, to je vse, brez ideologije. Boste videli, boste pridobili na ugledu, če boste to nosili. Na praznovanje. Pogledajte to. Hvala lepa. Dobro ste zavansirali. Hvala. Lepo ste povedali. Ja. Jaz kapam bis. Zdaj pa že čas, da se začnemo. Še ga dam zbog. Jo, fantje, kako? Vi ste vajeni ognja. Vse nam je bilo vroče, vse. Bravo.